Robertu Rowlihu je v enem dnevu uspelo prodati 1400 knjig. Zato sem se odločil, da ga poprašam, kako mu je to uspelo. Robert Rowlih je bestselling avtor knjige The Million Dollar Decision in evropski javni govorec leta 2015 po izboru Professional Speakers Academy iz Londona. Rowlih je eno leto ustvarjal koncept knjige, pisal vsebino, pridobival povratne informacije od več kot 60 tako imenovanih poskusnih bralcev z celega sveta. Izboljševal vsebino, z zunanjimi izvajalci pripravljal vse materiale za knjigo, torej dizajn, ilustracije, karikature, videonapovednik, audioknjigo, vsebino namenjeno deljeno na družabnih omrežjih in tako naprej. Mesece je razmišljal o naslovu in na koncu prišel do 5 idej, ki so se mu zdele dobre. Velik podarek je dal tudi opisu. V opis v knjigi je zelo pomemben in Rowlih svetuje, da v opisu takoj napadete bralce z največjimi problemi, ki jih rešuje knjiga. Lahko tudi v obliki vprašanj. Naprimer, ali vas vsak dan mučijo glavoboli, če prodajete knjigo, ki daje rešitve na tem področju. Na to pa jim poveste, kako bodo z nakupom vaše knjige rešili te probleme. Rowlih meni, da je naslovnica najbolj pomembna stvar pri knjigi. V proces izbire dizajna naslovnice je vključil tudi svoje Facebook sledilce, ki so mu dali super feedback. Njih je spraševal o več različnih naslovnicah. Video napovedi knjige, ki ga je Rowlih uporabil, predvsem na Facebooku, ima že preko 10.000 ogledov. Temelj marketinške kampanje je bil, da je knjigo že dal časa napovedoval in zanjo gradil pričakovanje preko email marketinga oziroma svoje email baze, ter na družabnih omrežjih, predvsem Facebooku. Med plačljivim oglaševanjem za svojo knjigo je Rowlih uporabljal Amazon oglase in pa seveda Facebook oglase, ker se oboje izkazalo za zelo učinkovito. Za PR promocijo, torej da je prišel v stik z novinarji, je uporabljal orodje oziroma servis PR Newswire za distribucijo sporočila za javnost ob izidu knjige. Prodajo je Rowlih povečal tudi s paketom ugodnosti. Saj meni, da je pomembno, da v obdobju, ko želiš imeti maso nakupov, daš kupcem neko posebno ugodnost. Sam je tako dal popust na ceno knjige in pa še paket daril. V tem darilnem paketu je bila audio knjiga, karta za njegov 4-urni seminar in njegov audio program o upravljanju s časom. Kupcem, ki pa so kupili 5 knjig, je podaril še dodatno podpisano knjigo. Za bolj podroben opis koncepta prodaje knjige od Roberta Rowliha pa si poglejte moj blog žanekri.si. Hvala za vašo pozornost.